Ta vsebinski predlog SAB-a za izboljšanje torej, položaja bodočih upokojencev. Danes je končno na mizi pred nami predlog spremembe novele, se pravi pokojninskega zakona, ki uvaja to, kar je bilo za SAB izjemno pomembno. Zbirali smo že v prejšnjem mandatu podpise, da se izenači ta odmerni odstotek na 63,5%, tako da bo enak za ženske in moške. To bo danes na seji tukaj odbora sprejeto, tak je tudi predlog vlade, tega smo zelo veseli. Dodatno je pa danes kar nekaj amandmajev, med drugim tudi naš, na isto temo, da bi se pa prehodno obdobje 6 let, kot ga je predlagala vlada, skrajšalo na 3 leta. Kako komentirate to, da v bistvu skoraj ni stranke ali pa vi pa Levica najbolj konstruktivno sodelujete oziroma dajete pobude za upokojence? Ja, mi pač se trudimo, da bi izboljševali položaj tistih, ki so trenutno v največji stiski. Ne gre za to, da se imamo za upokojensko stranko, gre za to, da tudi raziskave, Fursa in tako naprej kažejo, da je prav pri upokojencih velika družbena skupina, ki živi tako rekoč pod pragom revščine. Tako da nam ne gre za to, da tudi bogatim upokojencem zvišujemo pokojnine, ko si to nekateri predstavljajo, tistim, ki imajo 2000, 1500 celo, ampak predvsem za to, da tistim, ki imajo nizke prihodke, vendar pomagamo, da pridajo čez prag revščine in da se njihove nizke pokojnine kljub 40-letnim delovni dobi povečajo. Kaj pa ta ideja o dvigu minimalne pokojnine, iz 500 na 613 od Levice, je to za vas dober predlog? Tu pa zdaj nisem poslušala. Zelo krepke besede ste uporabili za vladno pokojninsko reformo, da je to pravzaprav politika rojstva. Vladna pokojninska reforma odmernega odstotka za ženske recimo praktično ne zvišuje, namenja pa jim nekoliko dodatno pokojnino glede na število otrok, ki so jih imele. In to je potem pomeni prepoznavanje ne dela žensk, ampak njihove vloge v gospodinstvih. In ta pokojninska reforma, kar se žensk tiče, je v resnici pokojninska reforma, ki ženske pošilja v kuhinjo, pošilja v gospodinstvo, dela na nataliteti namesto, da bi reševala revščino upokojencev in znotraj revnih upokojencev je ravno najbolj rizična kategorija starejših samskih žensk, ki običajno živijo na podeželju. Ok, kako pa gledate na to neko inflacijo idej, kako izboljšati položaj upokojencev? Niste sem vi, torej tukaj tudi SAB, ne, upokojenci pa pač vedno slab živijo. Zaradi tega, ker se večino teh idej podaja s figo v žepu. Tudi večina idej, ki jih vključuje vladna pokojninska reforma, se predstavlja kot nekaj pozitivnega, kot nekaj dobrega, ampak počrto, kaj v resnici to pomeni. Da bo prišlo z nedvigovanjem spodnjih pokojnin ali pa z malenkostnim dvigovanjem najnižjih pokojnin in hkratnem odpiranju vrat za še več dela upokojencev do zaostrovanja konkurenčnosti na trga delovne sile, na tak način do zbijanja plač in s tem v resnici zmanjševanjem vitalnosti pokojninske blagajne za bodoče upokojence. Se pravi, vstopamo v pospeševanje spirale nižanja pokojnin in nižanja plač, ki vodi proti dnu. Kje pa tukaj vidite potem recimo Desus? Je Desus stranka, ki iskreno brani res upravilno te interese svoje volilne baze ali pušča na cedilu? Sem Desus predvsem brani interese Karla Erjavca zato, da lahko sedi v vsakokratni vladi. Če bi res brano interese upokojencev, potem se danes ne bi pogovarjal o tem, da je najnižja pokojnina v državi 233 evrov in da je zajamčena pokojnina 530 evrov, dočim prag minimalnih življenjskih stroškov znaša 613 evrov. In mi v Levici predlagamo, zahtevamo, se borimo za to, da bi se zajamčena pokojnina dvigla na 613 evrov in da nobena pokojnina ne bi bila nižja od 442 evrov. To je najmanj, kar bi moral narediti. Ampak recimo SAB ne, se trudi okrog tega odmernega odstotka. To pa je baza za naprej, zato da pač ljudje dobivajo spodoben denar. Čez nekaj let, recimo. Ja, če se ti zares trudiš okrog določene politike, to pomeni, da si zanjo postavil svojo politično težo. Glede na to, da se odmerni odstotki komaj da popravljajo, pa še to bolj ali manj samo za moške, je pač vprašanje, koliko je tle iskrenega političnega interesa, pa koliko je to samo neke maske in drobtinic zaradi volilne baze. Mislim pa, da bi za neke politike radikalnega odpravljanja revščine upokojencev moral stopiti celoten politični razred, enotno, brez fig v žepu.